Dila. Lepo pozdravljeni. Večino vas poznam, tam ne bi spet poznam. Drugače pa se poznam skoraj. Tako da jaz ne vem, sebi več imam neki bo novih zanimivih stvari. Moje ime je Gidi Kozik, jaz sem drugače profesor športne vzgoje, ampak od žogo se ne da živeti, tako da sem se usmeril v permakulturo, v kmetijstvo, samo v skrbo. In smo že kar na dobri poti, da bomo neodvisni. Samo skrbni s hrano, zdravili, z energenti in da bomo vsi za enega, eden za vse, tako kot ta slika prikazuje, delamo pa raj na zemlji. To pomeni, da bo vse zastonj pa. Morate se vprašati, kdo je lastnik zemlje. Navdih smo dobili po Anastasiji, tudi po Anastasiji in ostalih vedunjih, ki nam govorijo, kako je treba živeti, da bomo ohranili tale svet, rod, zemljo, rastline, da se bomo lepo imeli, če je to naš cilj, se bomo fajn imeti na zemlji, na planetu zemlji. Samo zadostni, samo oskrbni na vseh področjih. Delali bomo sami vse, od šivanke do aviona. 300 rastlin posadimo na hektarju zemlje, imamo svojo hrano, zelenjavo, sadje, zelišče, čaje, zdravilne rastline, izvir vode in hišo iz naravnih materialov. Glina, les, konoplja, slama, te zadeve. Znebiti se moramo 80 tisoč kemikalij, ki so motilci hormonov, rakotvornih, azbestnih streh, ki jih noben noče odkupiti, bi jih mogli država dati nazaj, imamo še zvedno težave, 80 evrov je kupik, da ti ga vzamejo za 80 evrov je kubik azbestnih plošč, ki so se uporabljali za pokrivanje streh, Salonit Anhovo. Je to delo, zdaj pa noče niti reciklirati oziroma spraviti. Takole ne bi izgledal naš svet. V Rusiji je leta 2003 Vladimir Putin sprejel zakon o rodovnih posestih, kjer vsi, ki so brezposelni, dobijo 2 do 4 hektare zemlje v dedno last. In vse, kar predelajo na tej zemlji, je neobdavčeno. Šli so tako delaš naprej, da so že naredili osnutek rodovnih vsi, se že delajo, zgledajo takole. Raj pod Triglavom. Vse mi ga imamo. Zakaj ga pa si imamo? Vsi pesticidi, vsi herbicidi, gensko spremenjena hrana, kemikalije, uničujejo vse možno živo bitje. Rastline, živali, ljudi. Trenutno je rdeči alarm na svetu. Genocid se izvaja. Že kar nekaj časa. In to tako, potihoma. 14 dni nazaj je bil rdeč alarm na Onkološkem inštitutu. Povečalo se je rakovo obolenje. Moramo se vprašati, kje je to. Veliko je v zraku, veliko je v naših parfumih, deodorantih, ogromen aluminija, noter rak na dojki. Cepiva povzročajo avtizem. 3 leta nazaj je italijansko sodišče spoznalo, da je cepivo povzročilo avtizem. Je že sodba. Je že dokazano. Pri nas še kar se sprašuje, odkje in kako. Cepiva so več ali manj vsa nepreverjena, netestirana, ki rabijo 20 let in grejo zelo hitro. Po hitrem postopku v prodajo in v uporabo.
sem jaz z enim kolegom pisal pred 5 leti. Nič ni boljše, slabše od nas. Nič ni boljše. Tega je veliko. Program je napisan za šole, vse šolske površine bi posadili. Z sadnimi drevesi, zelišči, čaji, zelenjavo, vse na šolskem dvorišču, 1-2-3 ure na teden bi bile šolske vsebine v naravi, na prostem. To se potem prenese na občinske površine, na parke, na drevorede, povsod ti hrana. V Atomskih Toplicah je drevored, sadni drevored za goste. Nimate jerebik tako kot tukaj. Vse jerebika je fina, sam, kaj pa če so smreki ali pa če so cipresi. Zakaj pa posadimo, zakaj sadimo to, kar ni za jesti? Zakaj ne sadimo sadna drevesa? Zakaj ne sadimo hrano? Vsak 300 rastlin posadi, to je program za lenuhe. Eno rastlino na dan pa 65 dni letnega dopusta. Po 7 letih so vsi v penzionu, ker mojo hrano zdravilo vse, na dosegu roke. Kje dobiti zemljo? Kje dobiti zemljo? Kdo pa je lastnik zemlje? Od kje pa je sklad kmetijskih zemljišč postal lastnik? Od kje pa je cerkev postala lastnik? Kdo si lasti zemljo? Bankiri. Banke. Vam dam en podatek. Kakšen je svetovni dolg? Svetovni dolg. Evo, to je ta nam, ta nekaj drugega. A ja to, da boste vedeli, da lažje govori resnica. Ko boste začeli govoriti resnico, boste prepoznali lažnivca od tistega, ki govori resnica. Tole sem jaz lanski dob. V Sloveniji imamo eno zanimivo kategorijo na Zavodu za statistiko Republike Slovenije, drugi neaktivni. Te drugi neaktivni so bili vrženi dol iz Zavoda za zaposlovanje in niso upravičeni do socialnih prejemkov. To so nezaposleni. Ne vejo, kaj se dogaja s temi ljudmi. Tale kategorija plus tale kategorija je tole skupaj brezposelnih, s tem, da te so neupravičeni do socialnih prejemkov. In po tej številki se mi uvrstimo tukaj le noto mesto med Španijo in Grčijo. Ne mi vse verjeti. Sami preverjajo. Po čem se kje uvrščamo? Po brezposelnosti ali po čem? Tole je države z najvišjimi in najnižjimi stopnjami brezposelnosti in Slovenija za leto 2015, za 2016 še ni prišlo ven. Grčija. Mi smo takoj za Grčijo. Če so ti podatki sploh še verodostojni, lažejo tako na grdo, da boste mogli resnice poiskati pa sami. Tole je pa svetovna zadolžitev sveta. Rothschild. Svetovna statistika dolga 2017. In tle se malo slabše vidi. Kjeremu smo to dolžni? Marsovcem, kjeremu? Bankam smo dolžni, ja. Se pravi, na obrestih so zauzeli cel planet. Številka je taka, bom probil najdeti. Je ono ti posodno, kjer bo pa? Ja. Se veš, da ti zemljo posodno? Pa zrk. Ja. Tele gor so vse države. Zanimivo je, da Slovenija ni. Ne vem, od koga smo se mi denar spisovali. Mi smo zadolženi 79 BDP-ja. 79% BDP-ja. BDP je 32 milijard. Mi smo zadolženi 28 milijard. To so 4 letni proračuni. Proračun je okrog 8 milijard 200 milijonov. Za obresti damo na leto milijard. 900 milijonov. To so zadnji podatki, zdaj verjetno že hujši. Točne številke tele zelo nam najde, ampak svet je dolžen bankam, bomo rekel takole čez palec. Z
za ne 5000 slovenskih dolgov. Banki so ukradli svet. Kje so pa banke nadali? Banke so si pa zmislili obresti. Živi so se zmislili obresti, ampak kje so denar dobili? Denar so naredili, oni hlode not pod denar ven. Zmislili so se. Ja. Zdaj pa se vprašamo, kdaj se je denar pojavil na svetu. Feničani, 6000 let nazaj. Prej pa čudežno so kar živeli brez denarja. V ustavi sploh ni definirano, kaj pomeni davek. Tako da vsak davek v bistvu nima nobene pravne podlage. Ok, toliko glede statistike pa leži na televizijah. Internet uporabljate, ki to je Aleksandrijska knjižica. Tle boste izvedeli vse podatke. Je veliko smeti gor, lažnih podatkov, sigurno 90% odstotkov, tako da boste fajn. Zelo morate paziti. Komu kaj verjeti, vse preveriti, ker boste dobro. Drugače pa resnica je veliko hujša, kot je vaša domišljija. In zlo se podobno temu obnaša. Zlo je hujše od vaše domišljije. Kaj se dogaja za meni? Vreme se umetno dela. To je vojaško z vojaškim orožjem, egzotičnim orožjem. To so vse licence že v Ameriki uštevilčene, kako in kaj. To je satelitski posnetek, ena naprava, ki premika fronte in vpliva na vreme. Pred dvej mesecem sem se z mladenom pogovarjal, sem rekla, boš videl, konca aprila bo pozeba. Zato, ker hoče narediti prehrambeno krizo. Lanski so isto naredili. Ampak Slovenija ima eno tako lego, pa zelo veliko pametnih ljudi, ki vedo, da se to dogaja in da se borijo na svoj način. Tajno. Zato, ker so ogroženi od... Tole je na Mariborskem pohorju, tole ni za vreme, tole je za delanje, za opazovanje vremena, ampak je za... Vojska prevzame satelite in z frekvencami premika fronte. Fronte lahko premika zato, ker je v avionskih izpustih precej aluminija, ki je zelo dober električni prevodnik. Potem so pa še bari, stronci, pesticidi, nanodelci. In takšne stvari. Vse teh le radarjev so in trijo Slovenijo. Tole je posledica chemtrailov. Pesticidov in ostalih strupov, ki jih spuščajo na nas, špricajo, kot da smo komari. To ni nobena teorija, zelo to je kar praksa. Ko se v Sloveniji izvaja že 10 let, če ne 15. Modrih oblakov je zelo malo. Zdaj že opažamo zadnje leta, paradižnik ni več možno zunaj gojiti, ker nam je lanske tene 100 sadik pobralo v enem tednu, plus vse kumare v enem tednu. To so občutljive. Monsanto dela semena, ki so gensko spremenjena, z Roundup, nekim encimom, ki sproži... glifosfat je tam not, ja. Glifosfat, vse rakotvorno. To sem jaz prevajal, GSO povzroča raka dojk. Francoska študija je trajala 2 leta, na belih miših so delali. Gensko spremenjena hrana povzroča raka. Ni nobena rešitev za človeštvo, niti ne za Afričane. Jaz imam tega materijala veliko na YouTube, se kar dosti da nabiti. Tole nama zdaj gledam čas. Tole sem posnel 8. aprila. Tole vam bom zavrtil, da boste videli, ja, prejšnji teden, ja, 14 dni nazaj. Da boste vedeli, da se vreme dela umetno, oni imajo tako orožje, da lahko delajo. Tlele imate kot. Noter. Tle jaz sem prav center posnel. Tlele je stranica ena, druga, tretja, posebne, četrta. In na to stran grejo oblaki. Levo, oziroma tri kolobarje, tukaj pa desno. Vreme delajo. Pa ne samo, da vreme delajo. Oni vplivajo na naše razpoloženje.
Zato, ker smo mi elektromagnetna bitja in vse frekvence vplivajo na naše razpoloženje, počutje, misli, nam že lahko razpoloženje nam spominajo za frekvencami. Tako to delajo preko satelitov, preko radijskih oddajnikov, telefonskih oddajnikov, vse to, kar so Evropska unija financirala za elektrifikacijo železnice s temi oddajniki, vsi ti oddajniki se lahko uporabljajo za tole. Kdo s tem upravlja? To se treba vprašati. Naslednja. Zanimivo je to, da ko sem jaz nalagal tale posnete počeli gor, ga je YouTube automatično cenzuriral. In na tle na sredini dal zatemnitev, da se ne vidi. Potem sem ga še enkrat naložil gor. Tole je slikano v spodnjem hotiču, bliz Geosa, centar Slovenije. Globalno sogrevanje je na tek. To bi bilo povedal. Globalnega sogrevanja ni, oni z vojaškim orožjem premikajo fronte, delajo tornade, toče, cunamije, potrese, vulkane lahko spodijo. Z mikrovalovi se to delajo. Uporabljajo to tudi obveščevalne službe. 2 milijona žrtev v Evropi, ki jih nadlegujejo za mikrovalovi. Jaz sem ena izmed njih. Bil večkrat napaden. Evo, tukaj imate kvadrat. Ste že daj videli to? Kje je kvadrat? A ja, tole not, ja. Tole, tle je centar. Tle je tukaj gre v levo, tukaj pa v desno. To je stara zadeva. A s kaj preverjal, a ki pomaga pri teh stvarih na vroče površine? Ne, tole so prstni vtisi, da oni preko satelitov vplivajo na ljudi. Jaz nisem hotel tle vremine spremine, drugače pa s kisom se da fronto razbiti, jaz sem enkrat kolil kozarc, kisa od kumarc, ene 3 leta nazaj, se je pripravljala do njih, tak 5 dni je bilo 35 stopin, potem je začel se črni oblaki vzhod, zahod, jug, sever, sam še malo je bilo modrega nad dna, jaz sem takrat bil v besnici. Potem sem vzel ta kozarc kumarc in sem tekel od tukaj, pa tam je dol do umro hoda, ti spolil po vročem asfaltu, čez 5 sekund je začel močno pihati, močen vetr in se je razkadil. 1 kilometer pa pol dol je rosil, v Kranju so bili na liniji, da niso mogli te kanali požirati vode, v nemilah je bila toča. Pri meni je bilo nač. Kot je kis, kar zelo pomaga oblake razbijati. Ampak tle gre za frekvence. Tle sem jih ujel na frekvence. To oni delajo že ulala časa. S frekvencami vreme. Luna ni spala po noč. Sem zjutraj v 106, se nikoli kaj se dogaja. Mi smo mrni. Pogledamo nebo, se nikoli, aha, to je to. Ti vstajal. Sem posnel. Podnapis Luna je njegov pec. Ja, ni njegov pec. Da sem jo posvojil iz Mariborskega zavetišča, 51 evrov je zaplačen. No, te mislim, da ne kladam. Takole so avioni predelali, nizkocenovni avionski prevozniki. Pol trupa je noter so cisterne s kemikalijami, spredje so pa potniki, ki se malce ne peljajo. Veliko zanimivih slik imamo še. Samo ne rečem, da chemtrailov sploh ni, da nastajajo v višjih plasteh, pa... Zato lažji odgovor na lučko, kaj tiš bogataj. Tokrat so se povečali potresi od leta 1970 do 2013. ELF, to so ELF valovi, low frequency, se pravi nizkofrekvenčni, HARP je pa v bistvu antensko polje, ki doseže tudi milijardo vatov. In s tem se grevajo ionosfero, dvignejo zrak in take stvari. Delajo vreme. To so posledice
Aluminija, Alzheimer pride od tega. Alzheimer je bolezen. Približno tako lepo špricajo, ne? Kaj je že malo karikirano. Ovce, ne? To je to? Ne, se, a veš, te fotke za ovcem pa to vse lepo in prav, ampak povej, kaj lahko naredimo. Raj bomo naredili. To razumem, ampak kim trebi se zaradi tega nave ustavila, ne? Bojo, ker bomo prozdeli nadzor zračnega prometa. Do konca bomo šli. Zdravi! Anton Komat. Prepoved proste prodaje zdravilnih zelišč je okoljski kriminal. Tole je on objavil 21.7.2012. Jaz sem dal sem kar dolg članek, ki si ga pojte pogledati. Jaz sem samo objavil, kateri rastline so oni pripovedali. Tle, da bomo skrajšali zgodbo. Gre za to, da je farmacija močnejša od ministrstva za zdravstvo in tam ima predvsem podkupljenih ljudi ne dovoljo proste prodaje. Poglejte, Šentjanževke, Arnike, Krhlike, Divi, Kostan, Pelin, Češmin, Gabes, Repuh, Lepuh, Vrba, Glob, Bezek, Brim. To je od Evropske komisije predlog. Samo za profit in gre. Žrtve niso pomembne. Slovencev ne bojo strebel. Čeprav smo na spisku za strebet. Nov svetovni red, ki ga se grejo, elite, je v bistvu totalen nadzor človeštva. Preko čipirani ljudi. Mački, psi, domači živali so že čipirani. RFID so v Sloveniji pelali pred ne tremi leti na LB banka, radiofrekvenčni osebni dokument, ID. Satelitsko sledenje. Koliko ima telefon satelitsko sledenje, te lahko izsledijo na vsakem koraku. Tako imajo tudi te kartice satelitsko sledenje. Kranjska knjižnica ima že 3 let satelitsko sledenje knjig, RFID. Zdaj bojo še na blede so zelo leto začeli. Končna versija je pa čipiranje ljudi. Antena noter je bakreno navitje, čip stokrat močnejši od naših možganov, preko satelitskih oddajnikov lahko nadzorujejo tvoje misli, jih usmerjajo, spreminjajo razpoloženje. To je povedal David Rockefeller. Aaron Russo, ki je bil njegov osebni prijatelj, ki je prišel s to informacijo ven, se bo videl. Nekaj let nazaj. Julian Assange je rekel, da je Facebook, YouTube, Gmail, Twitter, vse orodje obveščevalnih služb. Oni imajo dostop do vseh tih podatkov. Nič ni zasebnega na internetu. Vsi telefonski pogovori na svetu so snemani. Vsi maili so snemani. Totalen nazor imajo. Vsak na svoje kartoteko, vse ve o nas. Čipiranje ljudi pomeni, da nam bojo hotelo vzeti dušo. Svobodne misli grejo, ker je ta čip noter v tem mehanem čipu, ker ga dajo tudi noter vojski, na Norveškem so že dalo enem podjetju 700 zaposlenim, s pretvezo, da je to neka noviteta, da lahko zdaj kar z roko odpreš vrata, transhumanizem. Mi se bomo pa nazaj naučili telepatije. In še česa drugega bi pametnega. Čip je stokrat močnejši od naših možganov. Kdo bo vzel ta čip? In zaključil zgodbo. Močnejši, glede na sivanje. Daje na frekvencija. Mogli bojo imeti... Ja,
ne boš mogel svojimi mislimi upravljati, boš nekaj čip, ker bo toliko močen motilc tvojih misli, da bo prevzel živčni sistem ta čip. V tej smeri gre. Zdaj, tole si pogledajte doma na YouTube, da namo čas izgubili, kako se ovo povzroča raka dojk. To sem jaz prevajal 3 leta nazaj. Znam zelo dober angleški, sem kar nekaj filmov prevedel za ne 3 ure. Tudi nemški znam zelo dober, hrvaški, srbski. Na YouTube ga imate, kako se ovo povzroča raka dojk. Ampak bom sam začetek dal, da boste videli začetne faze, oziroma posnetek, kakšne rakave bule je dobila miška. Ja, dobro. Jaz verjamem pač v Boga, angele in demonije in približno nekaj pa se dogaja na svetu. Laž, resnica osobaja. Ne boli, laž pa ubija. Laž nas ubija. Laž. Da boste videli. Preprite se za stol. Ta je posnetek manuelni, 1500 gledal, ker je premalo. Originalni posnetek sem naložil na računalnik, sem ga obdelal in dal podnapise. Veliko stvari. To je rakava bula. To je čist znanstvena študija z vsemi parametri dokazana, 2 leta bila. Zelo veliko so imeli težav, da so dobili originalne podatke od Monsanta, da bi oni preverili njihovo raziskavo, so rabili kar ne par let. In v Evropo se ovoz okrog 20 milijonov ton gensko spremenjene soje, ki se je uporabljala za krmljenje naših goved ali domačih krav, ki jih mi pojemo. Neplodnost v Sloveniji je okrog 40%, pri naši generaciji 20% jih ne vejo, so moški, so ženske. To so motilci hormonov, ki so kemikalije. Ena od kemikalij je bisfenol A, ki se sprošča v plastenkah, in sploh, če imaš vodo v plastenki v avto na 50 stopinj. Če to delaš 3 leta, se bo moški začel obnašati malo bolj po žensko, moška po moško, ženska pa po moško. To so motilci hormonov, to ni naravno. Tole si pogledajte doma, da namo časa zgubil. Kaj nas je vse rekel? GSO povzroča raka dojke. Tole sem posnel osemsto milijard letno farmacema. Bayer pa Monsanto sta se združila. Božo Žabek veliko objavlja na publish wallu na internetu. Zelo kritičen do vseh, ki so na odgovornih mestih, pa ne naredijo nič. Glifosfat, aluminij, Roundup, še zdaj ga imajo v kmetijskih zadrugah. Vam še nekaj pokazal, pa sem zanče posnimal. Jaz sem mislil, da mi bo naredil. Mi pomagamo enemu možakarju. Tole ne bo. V spodnjem kotiču. In vidim, ka možakar šprica z masko pšenico. In zdaj jih bo treba naučiti, da bojo škropil z presnico, s koprivam. Zelo veliko dokumentiram, da bom najdel.
tam en sosed od tega Tomčija. Ali kaj imaš nazaj škropljenje? Kje? Stopeno škropljenje. Lega škropljenje, sosed škropljenje. Eno kar, tri, deset. Ja, to je. Treba je kmeti izobraziti. Tam je, jaz sem hodil en teden po gnojenci, sem skoraj teden izpasil. Zdaj sem bil čisto zdaj razboljen. To je... To je, sem mislil, to se samo v Indiji dogaja, pa vidim, da ti tukaj. Tukaj sem bil malo razburjen, ne bi jih tega javno kaj kazal. Nekaj, če te lahko prekinem. Ta škorpiva, glifosat, je bil v Evropi prepovedan. Prepovedan je bil v državljansko pobudo Evropejcev, ker ima Evropa to možnost. 2 milijone, koliko mora biti? Milijone Evropejcev lahko uži in mora komisija to upoštevati. In to je že bilo, nekaj 2 let nazaj ali nekaj tako. Na par let nazaj je to bilo in glifosat je bil zagrbil skozi to. Zdaj pa po drugem tiru prihaja nazaj in zdaj se še enkrat dogaja ista zgodba. Ampak v Sloveniji? Ne, v Evropi. Se je pošiljala peticija. V Sloveniji hoče to proizvodno imeti. Velik teh stvari je načrno, tudi se to, kaj opozarja Anton Komec na našem policiji. Proizvodne glifosate za celo Evropo v Sloveniji. Dobre. To je zgodba, ki jo morate vedeti. Rešitve bojo pa zdaj prišle. Mi bomo naredili raj v Sloveniji in da gremo od začetka. Mavrično hrano je treba jesti. 5 barov imajte prekosili. Prvi večer. Zelena za bela za izboljšanje imunskega sistema, rumena za elastičnost kože, oranžna za zaščito, rdeča je za in tako naprej. Za srce ožilje, polnamo za vijolična, za živčni sistem, zelena pa za razstrupitev. Ne boste kaj dosti grešali, če boste 5 barov dali posilo, pa še lepa slika je, kaj jeste. Konoplja. Do 50. leta je bilo v Ameriki na recept, se je odobrilo. Konoplja. Pa se je pripovedal, zato ker zdravi preveč bolesti. Zdaj bo v maju, bo vse slovensko gibanje za popolno legalizacijo konoplje, za samo oskrbo in samo zdravljenje, prosto sejenje, dobro bo hotel doma imeti. Zdravi vse vrste raka, epilepsijo, vnetje živcev, vnetje mišic. Največ bolezni, kar jih je možno. Kemoterapija odpada. Kemoterapija je ena flaška taka, da mi jih na 900 evrov stane na dan. Moj prijatelj je bil na kemoterapiji, vsak dan ena flaška gre. Milijarde se sučijo za kemoterapijo. Milijarde. Prek zdravstva se obrne 2 milijarde, pa še malo. Milijonov. Proračunskega denarja. To je 1/4 proračunskega denarja. Kaj? To je še majka spojila. To je 100.000 evrov na mesec. To šta je nekako veliko, pa še več. Se pravi, rešitve so 300 rastlin, doma posaditi vse možne zdravilne rastline, zdravnik zdravi, narava zdravi, posetvenim koledarju, lahko tudi malo po svoje, pol pa narest domače čistila, zdrava ekološka, domače dišeče kreme, parfume, olja za ženske, za moške, pranje, praške, domače. Čim več biti bosi, da smo v stiku z naravo, da smo prizemljeni, da zemlja ven vleče. Pol imeti pegasti badel obvezno doma za razstrupljati jetra, glino obvezno za strupe ven vleče, lisičaka obvezno za odprte rane, brin obvezno za antiseptik, jaj brin in smrt pošla, mim je bilo v srednjem veku v Sloveniji. Oni so brin dejali v kis, pa namočili v se pravi bombažne rjuhe, ali rute in okrog, ki je velikoga po zraku.
Voden izvir, čistilno napravo, zdravo okolje, pa karma deluje, vse kar narediš, sebi narediš, vrne se okrog. Vrne se okrog. Tako da imamo vse rešitve, posadiči med sadnih drevej, samo v skrbo narediti, avtomobile na elektriko, na magnete, na vodo, na vse možne načine, to se vse naftni lobiji blokirajo, štopajo, ker bojo zgubili dohodek. Ampak vsi smo ujetniki, kdor hodi v službo, vsi smo ujetniki. Tudi vsi pisarniški delavci, ki so v javni upravi, hodijo v službo, so v nezdravem okolju, jejo nezdravo hrano, s kitajske hrano. Vsak, kar si predela sam, tisto je tvoje zdravilo. Ponestaj si vsako seme, ko ga daš v usta za 9 minut, potegne informacije iz tvojega telesa v zdravstvenem stanju. Ko rastlina zraste, je ta bilka za tvoje zdravstveno stanje te pozdravi. Tako da je pametno sam sebi. 9 minut. 9 minut. Pod jezik. Preberite si knjigo Anastasija, ki nam je dala te navodila. Ampak dejte sproba to, ne, sej, zelo je sezona, posati čim več, v trgovinah je več ali manj vse v plastiku zavit in kupi EEO, ki so rakotvorni, cepiva so izredno nevarna, ne se cepati, imunski sistem se s temi zdravilnimi zelišči dvigujte. Tako, da se, povežte se, zavežnice sklenite, blagovno menjavo vedite, zdrav živite, zdrav jedite, na televiziji čim manj, pa čim manj s telefoni upravka, eno uro na dan v naravo, da ste sami duhovnimi biti ali s Bogom, ali s kom se povežite, da ste bosi, da začutite, kaj je prav, kaj ne robi. Tako, jaz sem porabil svoj čas, sem kar malo predobil, ampak treba je realno sliko pogledati, kaj se dogaja, zdaj bomo pa mladim, pa nadam boste še rešitve. Pa preden boste nadaljevala, je tle baterija prazna, no? No, pa bomo pa zelo malo pauze naredili. Če dam še... Tole si pogledajte na Vimeo, lepa zelena. La Bella Verde. Ki govori v bistvu, kako bi mi mogli živeti. Prej sam pogledaj, če sem prej nekaj taga pomembno izpustil. Ne da se vse povedati, kot to je drevati za 4 ure. Ta film je bil prepovedan, Franci, to je to spil. Ja, ta film je bil prepovedan. Prepovedan. Pa na YouTube so ga tudi prepovedan. Pogledajte si ga, pa se vprašajte, zakaj je to prepovedan. Ja. Čisto nič taga, no. Vam bom tlele zavrtil samo začetek, da ga boste prepoznali. Je pa na internetu je na Vimeo. Vimeo je podoben programsko prejme kot YouTube. Na YouTube so ga pa zbrisali dolga, pa ni možno dobiti. Kaj vrtička je se da dobiti? Drugač pa mi smo na Facebooku Rodovni vrtičkar. Objavljamo pač vse, kar je v zvezi z ustvarjanjem raja v Sloveniji. Tle bomo naredili raj. V 7 letih se lahko vsi upenzivamo. Nobenega ne bo vladarja. Žiravljansko osnovno šolo vsi ne grejo gledati. Zdaj imajo zrihta nas videli. Bom dal sam tale začetek, kako bi lahko mi v harmoniji živeli in tudi bomo. Ampak stopna zavesti, kritična masa Slovenije je že presežena. Mi moramo samo še reči, kako le bomo živeli. Oni ne morejo več obvladati situacije. Z nobeno represijo. Verjate, to 7% krstva. Ni toliko, kot probka, če pol. Ja. A kritična masa? Še manj. Kaj, še manj? Še manj 7, ja, v bistvu. In Gidi, a imaš baterijo? Upam, da bo zaštartal. Zdaj, neki hece tle. Bomo tam ne pogledali. Tako da ne, nače ba, nače strahu, imamo vse rešitve. Vse rešitve imamo že. Ne bojo nam oni prodali čipiranje. Čipiranje odpadne. Vse drugač dosti enostavno. Sicer ne vem,